Nu, no. Jo, pat ar tok daudz greitai, ar ko? Nu, jā, tas man atužiūrė, tā buvo romantiška. A, jā? Ja šit izrēlam prit, no? Ha? Šit izrēlam prit. Nu, vēl, jau. Dāmas, esam skupē. Dāmas, esmu susmusies brāli, mēram, uz signam īstu znājumamā, uz sībamā na tīm odru, mīrjam un rukās. Kvarjava se že šīs tīt zemļu dojo, ki jo predstavljava iz mīsta v mīsac, ki se minuje pravnice za odrasli. Zakaj pravljice za odrasle, povemo vsaj že 200 let, da so pravljice namenjene večerom in slučno otrokom. So prišla na idejo, da bi obudila eno staro tradicijo pripovedovanja pravljic takrat, ko pojem otroka še ni bil tak, kot je zadnjih 200 let. In so si zgodbe pravljice pripovedovali odrasli na grajskem dvor. Seveda, da bi bila zadeva bolj zanimiva in hkrati aktualna, sodobna, ne samo zazrta v preteklost, so dodala tudi nekaj koščka modernosti, aktualnosti. Zato je, so pravljice za odrasle zmer se stavljene iz dveh komponent. Prvi je, da vas začarava, da vas z besedo in s pripovedjo zgodbe poskušava z magičnimi besedami na nek način omrtvičiti, potem pa s kratko analizo poskušati razumeti, kaj smo občutili. Na tem mestu se moram še hkrati zahvaliti Ljubljanskemu gradu oziroma tema predstavnikoma Marku in Petri, ki sta verjela, da je nekaj takega možno postaviti tudi na ta poseben kraj, torej glavno mesto in predstaviti novi publiki. Upam, da bova izpolnila vsa pričakovanja, ki so izjemno velika. Najboljši mogoče, da kar začnemo. Torej, zdaj je čas, da zaprete oči, se razkomote v stolih in poslušate pripoved pravljice, ki jo je napisal Janez Trdina približno okoli 1888. Naslov je Kresna noč. Baron Ravbar je bil mogočen in bogat gospod. Kmetov je imel, da sam ne vedel koliko in prejemkov je od njih dobival, da ni mogel vseh spraviti. Gospa baronovka pa se te sreče kar ni nič veselila. Venomar se je jezila in godrnjala, da se ne more ne prijetno sprehajati, ne sladko počivati in ne mirno spati, ker jo nadlegujejo po dnevi muhe, zvečer komarji, po noči pa bolhe. Nekoč je rekla baronu: kmet je ustvarjen zato, da nam streže in olajšuje življenje. Če nam daje desetino in gorščino, zakaj nam ne bi dajal še muh, komarjev in bolh, da se krvoločni mrčes zatre? Kaj nam bo ta pravica, če je ne izkoristimo? Baronu Ravbarju so se zdele te besede zelo pametne, pa je sklical svoje kmete in jim napovedal nov davek. Od zemljišča vsako leto po 3 mernike muh, 3 merice komarjev in 3 merice bolh. K
Kmetje se niso hoteli nič upirati in začeli še isti dan loviti živali, ki so uboga gospo baronovko tako neusmiljeno ujedale. Svoj glavec Martinek pa je dejal: "Ha! Lov je gospodska šega in pravica, ki ni za nas kmete. A kadar bom začel jaz lovit, pojdem najprej nad grajske sršene. Od muh, komarjev in bovh pa ne bo dobil gospod Raubar od mene nikoli bere." Podrepniki sporoči gospodu, da se Martinek punta. Baron ga je dal hudo pretepsti, najprej v gradu, potem pa še sredi vasi v svarilo drugim. Ker pa palica ni nič zalegla, ga je vrgu v ječo, kjer je dobil komaj kaj malega za podzob. Tako ga je imel v temnici cela 3 leta. Medtem Martinku umrje njegova žena Urša. On pa le ni nehal trditi, da pojde lovit najprej grajske sršene, od muh, komarjev in bovh pa ne bo dajal gospodu Raubarju nikoli bere. Ko ne zmoreta Martinka niti dolga ječa, niti post, pošlje baron po sodnike, da bi dokončali sodbo. Sodniki so bili modri in pravični možje. Vse jutro in dopoldne so majali z glavo in govorili: "Ne, ne, ne, kmet ni živina, zato ga je treba tlačiti po pameti, ne pa po trmah hudobne babe." Opoldne pa jih je povabil baron na gospodsko kosilo. Jedli in pili so v slast, da še nikoli tako. Med kosilom so se malo premislili in spoznali, da je kmet le živina, ki se mora čvrsto krotiti in brzdati. Po obilni in dobri pijači pa so svojo misel tako obrnili, da je kmet še mnogo hujši od vsake zverine in da je novi davek koristen in potreben. Pravdo so razsodili, kakor je baron sam želel, da je Martinek velik hudodelac in da mu ima gospod pravico vzeti hišo in zemljo in ves drug imetek. Če ga je volja, naj mu obrne tudi žepe in iztrese iz njih drobtine. Baron Raubar je izvršil ostro sodbo še tisto uro. Vzel je Martinku hišo in vse, kar je bilo v njej in zunaj nje, potem pa je spustil nadan svoje hlapce in pse, da so ga pregnali iz krajev, kjer je imel baron svojo posest in oblast. Ali na svetu je ni nesreče, da ne bi bilo ni tudi kaj sreče. Baron Raubar je obrnil Martinku žepe in iztresal iz njih drobtine, ni pa iztresal tiste reči, ki je bila v njih najboljša. Dragocenega zrnca prapratnega semena. Za ta zaklad pa niti Martinek sam ni vedel. Zašel mu je v malho še pred zaporom, nekje v hosti, ko je spravljal na stilo, in se mu zapičil v kot žepa tako trdno, da ni padel na dan z drobtinami. Ubogi pregnanac je šel po svetu brez denarja, pa tudi brez tolažbe in upanja. Prosit se je sramoval, sami od sebe pa mu niso hoteli rojaki nič dati. Zvečer je prišel do ljudi, ki so se shajali na griču, da bi kres žgali. Martinek bi se jim bil rad pridružil, ljudje pa so ga po strani gledali in spraševali: "Kje imaš kaj vej iz svojega gozda? Kje potica iz svoje peči? Kje vino iz svojega hrama? Pri nas ni navada, da bi žgali kres berači. Če se hočeš kratkočasiti z njim, pojdi v Gorjance. Tam boš lahko pokuril cel sežen drv in nihče ti ne bo branil." Martinku se je kar enako storilo, da ga gonijo rojaki v goro. Hotel pa je vendarle storiti, kar so mu svetovali, potem pa pobegniti v hrvaško deželo, ki ni poštenega kranca še nikoli zavrgla. Možu se je žalostni Martinek zasmilil, ta mož je bil konjederec. Dal mu je vina in potice in glogovo palico, da bi si na okrebr grade upiral na njo. Ta palica je bila zapuščina nekega berača, ki je umrl nekoč pri tem konjedercu.
Martinek jo vzame in se začudi, da je tako težka. Po Gorjance je na to hodil cele 3 ure. Komaj pol ure pred polnočjo dospe do vrha. Tam si je nalomil suhih in zelenih vej, zložil grmado in jo žgal. Lepše od drugih je gor njegov kres. Vsi Dolenci so ga gledali in se popraševali, kaj pomeni ogenj na Gorjancih, ki ga niso na ta večer še nikoli videli. Ko pa je okoli polnoči kres dogoreval, odkrilo in pokazalo je drobno zrnce praprotnega semena, osupljemu Martinku vsa neskončna čuda, čarobe in skrivnosti kresne noči, katere je poznal do zdaj samo po pripovedkah svoje rajnke, dete in pestunje. Razodeli so se mu breštevilni zakladi, ki to slavno noč gore, z rumenim plamenom, če so zlati, z belim, če so srebrni. Ves zamaknjeno sijajne luči in silno bogatstvo, ki je ležalo pred njim, je pozabil Martinek na svojo okolico, dokler ga ne predrami in prestraši dolg plamen, ki mu je oblizoval desno roko, v kateri je držal beraško palico. Ko palico izpusti, se odtrga od roke tudi plamen in Martinek se preveri, da mu je tudi ta svetloba pomenila in oznanila zaklad. Palica je bila napolnjena zlati od enega konca do drugega. Martinek bi si mogel s tem bogatstvom kupiti še boljšo hišo, še lepši dom, kakor mu ga je ugrabil gospod Raubar. Tako se je iznebil srečni Martinek bridkih skrbi, ki so ga morile. In je ves vesel začel premišljevati, kje bi se naselil in kako bi porabil svoj lepi denar, da bi mu kar najbolje služil. Že se je hotel napotiti navzdolj proti Hrvaškemu, kar mu vzbudi pozornost nova prikazan kresne noči. Vsaka stvar na gori, ki jo je srečal in videl, je govorila z lepim razločnim glasom in pripovedovala prav po domače vesele in žalostne prigode. Martinka ni kaj dosti zanimalo, kaj se pomenkuje na košenici trava. Toda bistro je začel vleči na ušesa, ko je prišel do zeli, s katerimi se odpravijo bolezni in bolečine. Prva zel je dejala: "Skuhaj me, pa ti ozdravim vse rane." Druga je rekla: "Jaz odpravljam uroke." Tretja pa: "Jaz sem najboljši lek proti zvijanju." Četrta je lečila vse narejene bolezni, peta vse prenesene bolezni. Na drugem kraju se je pohvalila ena: "Jaz ozdravljam krvno mrzlico." A že se oglasi njena soseda: "Jaz pa 10 mrzlic. Druga soseda se obenem zasmeje in pravi: "Jaz pa vseh 99. Takih pogovorov je čul Martinek brez števila in si jih dobro zapomnil. Mnoge zeli, ki so bile za težje bolezni, je precej utrgal in skrbno spravil. S travnikov je nato prišel k skalovju. V njem je bila zrasla iz trdnega kamna prelepa cvetlica tolažnik, ki je šepetala s tenkim prijetnim glaskom: "Kdor me poduha, iznebi se vseh skrbi, vse žalosti." Ves vesel utrga Martinek tudi njo in spravi še skrbneje nego druge zeli. Za skalovjem sta šumela 2 studenca. Tisti na levi strani se oglasi: "Jaz sem polnočna voda, vse pogrudim, vse zamorim." Oni na desni strani mu odgovori: "Jaz pa sem poldanska voda, vse ozdravim, vse oživim." Pri studencih je ležalo več steklenic. Martinek napolni eno s poldansko, drugo s polnočno vodo. Pa se zamisli in zakliče navdušeno: "Sveta kresna noč, prisrčno ti hvala za orožje, ki mi ga pošiljaš za moj pravični lov. Grajski sršeni, pripravite se." Martinek je še pri tisti priči vzel pot pod noge in se nameril v mesto. Ta
Sam se je preoblekel v gospoda in se razglasil za doktorja, ki ozdravlja vse bolezni in pokončuje v smrčes, ki nagaja ljudem. Dal si je narediti tudi brke in brado, da ga nihče ne bi mogel takoj brž spoznati. Ravbarjevi gospe namreč novi davek ni kaj dosti koristil. Muh, komarjev in bolh je bilo toliko kakor prej. Nadloge se je tedaj niso nič zlajšale. Ko jo je dosegel glas, da je prišel v mesto slaven zdravnik, ki odpravlja vsak mrčes, brž pošlje pon in ga prelepo sprejme. Doktor ukaže, naj se zbere vsa grajska gospoda, ker hoče pomagati vsem obenem. Ko se snidajo baron Ravbar, njegova gospa, rodovina, pisari in vsi drugi pomočniki, si odtrga Martinek brado in brke in izpregovori z grmečim glasom. Ha! Prišel je lovec, ki pa ne lovi muh, komarjev in bolk, ampak vas, peklenski sršeni, ali me poznate? Ravbar je mislil še tisti trenutek poklicati svoje biriče in hlapce. Toda pljusk mu vrže Martinek obraz polnočne vode in tako tudi njegovi babi in družini. Tisti hip so popadali mrtvi na tla in voda jih tako zgrudi, tako razje, da jih ni bilo treba niti zakopati. Z ostankom strašne vode oblije Martinek tudi grajsko zidovje. In tudi to se tako razstaja in skopni, da ne ostane sledu za njim. Zato se še dan današnji ne ve, na katerem mestu je stalo. Veseli vaščani so potem hvalili na ves glas svojega odrešenika in ga prosili, naj bo zdaj on njihov graščak in gospodar. Martinek pa jih zaničljivo zavrne z besedami. Enega jahača ste se iznebili, pa si že iščete drugega, da bi vas tlačil. Hotel sem do smrti ostati pri vas, a zdaj ne maram. Pri takih tepcih me je sram živeti. Martinek je pustil še tisto uro domačo vas. V svoji neskončni britkosti se je spomnil blage zelito lažnika. Moral jo je duhati dobrih 5 trenutkov, dokler se mu je srce popolnoma pomirilo in pohladilo. Potem se je napotil na pokopališče, kjer je bila pokopana njegova žena Urša. Odprl je grob in jo pokropil s poldansko vodo. Tako jo je oživil. Ker so se mu rojaki zamerili, sta pustila domovino in šla po svetu. Njegova zdravila so zaslovela kmalo po vseh deželah in kraljestvih. Vsi bolni mogočniki in bogati so ga klicali na pomoč. Zaslužil si je toliko, da svojih tolarjev in zlatov ni štel, ampak jih je meril kar na vagone. Če bi mu jih kdo izmaknil kakšen polič, Martinek ne bi tega niti opazil. Ja, kdor si želi Martinkove sreče, jo najde zagotovo, ako si dobi kakšno zrnce praprotnega semena in gre z njim na kresno noč na Gorjance. Evo, če bomo napisali leta 1888. Zanimivost te pravljice v večjih stvarih je, ampak ne bom mogel vsega danes pokazati. Zgodi se en premik v naši zgodovini, ki jo ponavadi niti ne poznamo dobro. In pravljica govori o tem. A veste, če vas vprašam recimo, kje so pravljični enaki, ki jih poznate? Martin Krpan, Peter Kleparc iz filmske industrije, Kekac, Kran Matjaž. Martin Krpan. Peter Pan. In če gledate vse te junake, kaj opazite? Peter Kleparc je več ali manj otrok, ki vse dela po tako, kar mama pravi.
Pa imamo Martina Krpana, ki skrbi sam zase, zato da dobi pa tisto pogodbo od cesarja, da lahko še naprej fura sam bolj uradno kameno sol. Imamo recimo filmskega junaka Kekca, ki je spet otrok. To je, veste, slovenski James Bond 007. Vse on rešuje cele zadeve, pride do zdravil, pehto na žene, ne? Slovenski James Bond. In vsi te junaki več ali manj imajo tudi eno zanimivo lastnost, ki jo je odkrival tako Janez Trdina kot Ivan Cankar. Mogoče ni naključje, da sva danes tukaj in da letos praznujemo 140 let Ivana Cankarja, 130 let Izidorja Cankarja. A jeste, da je Cankar hotel napisati glavnemu veliko delo o kmečkih puntih? Pa mu ni rado. Je imel v glavi, ampak kako ni bilo toliko delo, da bi šel pisati? No in kaj sta Janez Trdina in Ivan Cankar ugotovila o tem, kar mi rečemo slovenski narodni karakter? A se spomnite, valjda? Klakci, ne? Pa te šlo se. In ni čudno, da v bistvu Cankarja ne mara, ne? Ker nam je na nek način dal zrcalo, ne? Vendar Cankar ni mislil s tem na nek način ožigosati Slovenca, da je hlapec. Ampak pokazati, kako pride ven iz hlapčevanja. In Janez Trdina je podobno mislil v tej pravljici. Torej, zato da bomo na hiter, vam bom pokazal, v čem je razlika. To je zdaj, vidite, koliko je to dobra priprava. Torej, pravljica se začne na začetku, ko imamo grajsko gospodo, hlapce, deželnega kneza, gospodarja, ravbarja. Torej smo v času temu, kar rečemo srednji. In v srednjem veku je bila značilnost, kako so si ljudje predstavljali svet na statičen način. Torej, ta svet, ko si prišel na svet, si je točen vedel, kje si, kam spadaš in kakšen je svet. Ta svet je seveda uravnavala je Božja resnica, po kateri je potrebno živeti. Božjo resnico je zasledovala vera, za Božjo resnico da obstaja, zagotavljal Bog. In v tem svetu se dogajajo veliki premiki. Sploh v času kmečkih puntov, to je konec 15. stoletja, 16. 17. stoletje, se dogaja na slovenskem izjemno velike premiki v razumevanju sveta. Prvi veliki premik se zgodi iz 14. na 15. stoletje, ko pride do agrarne kolonizacije, ko so fevdalci na veliko klicali različne ljudi, ne pridejo na njihovo zemljo in jo obdelujejo. Potem, ko se ljudje navržijo s 15. stoletjem, nimajo več problema dobiti te ljudi na svojo zemljo. Dogodi se, da so Habsburžani mogli konsolidirati svojo oblast, a veste, oni so se takrat borili z mačarskim Matijo Korvinom, s celjskimi grofi, z Beneško republiko, torej to je čas stalnih vojn in hkrati konsolidacije tega, kar imenujemo slovenske države. Po drugi strani, iz juga prihajajo eni čudni tipi s sekirami in helebardami, ki se imenujejo Turki. Po tretji strani imamo ciklične probleme z ali s preveč držav, ali s premalo držav suše, torej s kmečkimi upravili, ki niso dosegali dovolj pridelka, da bi lahko plačevali vse dajatve. Hkrati pa seveda se začenja tudi velika neka tiha vojna znotraj gospodarjev med fevdalci in cesarjev, ker cesar počasi reformira vojsko,
počasi uvaja državne urade in iz tega je počasi naš Ferdalc Rauber iztisne. In vse to vpliva na to, da se dogajajo kmečki upori, o katerem je ravno kar Martinek vodil svojega. Seveda kmečki upori niso bili individualni, so bili družbeni. Ni se samo en upiral, veste, to je drugač, da se upira peščica ljudi, to je čez 19. stoletja oziroma akcije 20. stoletja, to 16. in 17. stoletja, vse ne dogaja. Torej in ta svet se počasi krha. Počasi se krha, hkrati tudi znanost prihaja. Bistveni premik je leta 1635, da kar naredil svojimi meditacijami. In počasi se strukturira nov svet. Ta svet ni več statičen, pa je dinamičen. Značilnost za ta svet je, vse poznate, a ne, verjetno Descartove meditacije, zelo kratka knjižica, kjer Descartes poskuša ugotoviti neko gotovost, če je sploh mogoča, če bo vse dvomi. In to je pomembna prelomnica v razumevanju sveta, kajti na tem, v svetu, kjer se to zgodi, kjer je svet statičen, ni možne nobene velike spremembe, ker Bog zagotavlja red. V tem svetu 17. stoletja in potem naprej, v tem svetu še danes mi živimo, je pa spremenjena logika, da mi ustvarjamo svet. Torej, imamo subjekta Descartovega, Descartov subjekt, ki se sprašuje in reče, v kaj lahko ne dvomim. In reče, ok, imam čutim, ne? Tip, voh, sluh. Paše. Ja. Vid. Tako. In če to pretresem, ugotovim, da vse lahko dvomim, da ne zavajajo te čute. Ok, rekel, kaj pa? Daj, kar mi ostane, je telo. Ne? Kolikorkoli me čuti, izdajajo noge, roke imam. Ne? Je rekel, in potem ta taka, veste, famozno prispodobo reče, kaj pa v sanjah? Kaj se pa v sanjah zgodi? In reče, tam se pa marsikaj zgodi in čas, lahko misliš, da nimaš rok, nimaš rok, nimaš ničesar, kaj je zdaj to? In tudi reče, tudi ne morem biti v tem prepričan, torej tudi v to lahko dvomim. In vse kaže, da ni nobene gotovosti in reče, ok, zdaj pa, kaj pa, če gremo k matematiki? Ne? In ta primer, 2 plus 3 je 5. To ne more noben dvom, a je to. In reče, kaj pa, če obstaja stvarnik, ki nas je tako naredil, da mi ne vemo, da 2 plus 3 ni 5. In se motim. Zdaj seveda je ta ideja malo naivna, ampak je dobra v tem smislu, da dvomi tudi v to. Da to, kar razmišljamo ali pa računamo, matematično ni prav. In reče, ok, tudi to ne morem biti gotov. In vse gre preko tega, da mislimo, da gotov. Gotovosti ni. Pa pol pa pride do te Descartove slavne revolucije. Ker mislimo, da gotovosti ni, reče, ni. Ampak, če pa obstaja Bog, pa da je še toliko inteligentni, pa toliko pameten, pa mene okoli prinaša, prav, ampak zato, da mene okoli prinaša, moram pa živeti, moram obstajati. In če obstajam, pomeni, da vem, da obstajam s tem, ko mislim. In iz tega izhaja stavek, ki ga vsi poznate. Mislim, torej sem. To je njegova gotovost. V tem smislu se človek, ko se zazre, na vzven, najprej zazre, bi rekel Descartes, na vznotraj. Torej, najprej naredi refleksijo. Najprej naredi refleksijo o tem, kaj vidi, kaj gleda, kaj čuti, bla, bla. In šele iz tega izpelje v
da sam doluča svet. Kar naenkrat več nimamo na vrhu nekega arbitra, ki pove, kaj je svet, ampak smo ta arbitr sam. In smo v dinamičnem svetu, svetu, ki je pretežno gnan s presežki. Tako ali drugače na intimni in družbeni ravni, kateri koli. In daj, pojmo nazaj na našo pravljico in pogledamo skozi recimo to kratko matrico, kaj se zgodi pri nas. Imamo Ravbrčka in Godrnjavko, ki upelje nov dark. Kmet se upre, jaz bom tle zdaj govoril o množini, ker jemljam Martinka kot označevalca za kmečki bunt. Se upre in zgodi se to, kar se pač v vseh naših velikih kmečkih puntih, ne nazadnje, veste, recimo od 15. stoletja pa vse do prve polovice 19. je bilo puntov več kot 130. Recimo na tem ozemlju, ki je pravno slovensko. In dogodi se to, kar nam trdina pokaže. Ne? Najprej se tepejo, dajo ječo, ne dajo za jest. In potem tudi sodniki pridejo in odločijo, seveda, v priv tvrdalca. Naš Martinek je torej pregnan. Se bori, vendar je pregnan in zgubi vojno, če lahko potem to rečemo. Dokle imamo klasično paradigmo statičnega sveta. Zdaj, Martinek gre, pač znanje ničesar nima. Razen praprotnega sema, torej čarobnega elementa, ki mu bo omogočilo, da naredi neko tranzicijo iz tega sveta v nekega drugega. Zdaj, svet je to čarobno praprotno preme, seme lahko simbolizira marsikaj. Če gledamo kmečke punte, lahko simbolizira črno vojsko in pa kmečke zvezde. Kaj je to več, ali vsi poznate, torej, ko so kmetje se spuntali, so najprej ustvarjali svojo vojsko. Ne? Ne mislim, da ta vojska, da je bila slabo organizirana. Kmet se je zelo dobro znal boriti. Imel je pa neke deprivilegije. Ni imel konjev, torej ni bil konjenik in ni znal napadati, ker več on se je boril in bran. Torej, lahko razumemo to naše čarobno seme kot v tem smislu, da se vojaško organizira in da se politično organizira. Torej ima nek idejo, ideal, k čemu strmi. Seveda ta ideal ni, da bo zdaj zapustil srednji vek in da bo vstopil v meščansko trgovino ali pa kaj tazga. On verjame v cesarja, ne verjame pa v feudalca. In v zgodovini slovenskih dežel se zgodi ena taka zanimivost, da boste videli, da v bistvu, če razmišljate v kmečkih pobojih, zadeve sploh ni enostavne. Kmet se nikoli ne bori samo za te, ker so povečali davek. Če vam na hitro skiciram, malo pozabite, recimo, če je kmet naše središče, torej naš Martinek, na kmeta vplivajo različne stvari. V mestu, recimo, ga namarajo, ker začne trgovati in na mestnih tržnicah ponuja svojo živino in zelenjavo veliko cenejše kot trgovci iz mesta. Zato vse trgovci zmer govorijo knježni gospodi, torej ki ni feudalec, ki je prvi uradnik znotraj urejene Habsburške monarhije, da ne naredi nekaj na to temo, ker to ne bojo oni prenašali. In kmet se zmenijo tako, da obstaja eno obdavčitev, ki jo plača trgovec kmetu, neka minimalna za to, da dobi živino zelenjavo, bla, bla, pa trgovec sam to prodaja po svoji ceni v mestu. In tukaj se začne ena vojna, zato ker kmeta hkrati podpre tudi njegov feudalec, ki je odvisen od
trgovine na drobno, zatem, ker s tem on rešuje svoj lastni položaj, ki je vedno slabši. Tako da v tem smislu se prodavec in kmet združita proti mestu in poskušata dobiti neke koristi. Hkrati imamo od knežnega gospoda više še cesarja, za katerega kmet verjame, da je tisti, ki ve, kaj dela in s svojim političnim delovanjem v kmečki zvezi jo organizira zato, ker je naivno prepričan, da v različnih sporih, pravnih sporih, v katerem je s prodalcem, mu vsake tog časa, v spolu 16. in 17. stoletju, mu ta sodišče včas da tudi prav. Ima neko minimalno varnost kmet in kmet razume včasih, da je to, da ima zaveznika. A veste, v tistem času se je dogajalo tudi to, da knežna gospoda, ki je odločala v pravnih zadevah, je velikrat kmeta poklicala, ne ji pomagala. Magar tudi z orožjem proti temu feudalcu, ker ne uboga in ne plačuje davkov. In tle kmet verjel, da ima nekega zaveznika, seveda pa to ni bilo res, zato je ustanovil kmečko zvezo, da bi mimo feudalca lahko nagovoril svojega cesarja. Zanimivo. Pa bomo pa po drugi strani iz juga prihaja naš Turek in ta Turek se seveda bori s cesarsko vojsko, vendar včasih pa cesarska vojska ne pride tja, kot je potrebno, zato se tudi kmet upre, ustanovi neke vrste vaške straže, zato je, ker cesarske vojske ni tam, in cesar pusti svoje podložnike, da sami upravljajo s Turki. Seveda ne upravljajo s Turki, Turki jih zmasekrirajo. In vidite, da je včasih, kljub temu, da je med njima vojna, včasih neko sodelovanje proti našemu kmetu. Glede, hočem vam prikazati zelo na kratko, zelo na hitro, da kmečki punti niso neki zelo lahko razumljivega. Niso enostavni. Ni zato, ker je pač en darek, to je pač v naši pravljici povdarjeno za tega, da lahko razmišljamo o pravljici. Torej, Grmada in kresna noč, ki je posebna, da posebne noči, razkrije Martineku zaklade. Kaj to pomeni? Kakšne zaklade mu odkrije? Če poslušamo pol naprej, ima Martinek v nekem trenutku ne samo bogatstvo v denarju in se celo sprašuje, kako bo to porabil, ampak se mu prikaže neka prikazen, da začne razumevati, v pravljici je govora o zeljih, torej, da rastline začnejo govoriti in da on razume to, kar govorijo. To bi razumel lahko, da končno prisluhne in si poskuša odgovoriti na vprašanje, kako svet stoji in zakaj je tak, kot ga vidim, kot ga razumem. Torej, v tem smislu bi lahko razumel, da je, da pride znanost zraven. Ne nazadnje se zglasi v mestu za doktorja. Torej, Martinek se omakne zato, da bi razmislil o tem, kako je svet strukturiran. Zakaj je tako strukturiran? Če imamo na začetku statičen svet in asimetrične odnose gospodarja in hlapca, se Martinek vpraša, kako to. Ali so te odnosi vse že taki? Ali so že celo zgodovino taki? Ali so lahko tudi drugačni? Tu razmisli to. In ko razmisli, to je tipična razsvetljenska ideja, veste. Najprej razmišljaš, kaj se dogaja s tabo, kje si, kdo si, zakaj si, potem pa pride dejanje. V takem svetu živimo mi. Mi ne živimo v takem. Mi živimo v takem, vse analiziramo. Ne nazadnje, če boste vprašali našega predsednika vlade, bo vse le rekel, moram se še odločiti, potrebujem vse podatke, da bom znal vedeti in se odločiti. To je recimo v tem smislu Martinek. Zdaj, ko znam poslušati svet, ko ga znam slišati,
je namenjen tudi dejanje. In zanimivo, a veste, pri Trdini je to. Ne? Trdina je živel in je umrl leta 1905. Torej, on o 20. stoletju in vseh njegovih katastrofah ne nič. Ni vedel nič. Pa kljub temu, v pravljici, ko pride do dejanja, ko pride do poja, ko pride do lova, kot pravi Martinek, ko pobije grajsko gospodo in razruši grajska obsidja, torej, ko pride temu, kar mi rečemo v 20. stoletju revolucija, ki ni lepa, ki požira svoje otroke, se zgodi nekaj, kar v bistvu mi še le spoznavamo v 21. stoletju. To pa je, in to Martinega sesuje. Sesuje ga, sleče ga. Ne more verjeti. Opravil je na nek način to, kar verjame, da je njegova dolžnost, ko je pregnal gospodarja, ampak ta gospodar se ne vrne iz, bi rekel, druge dežele ali pa kaj tazga. Tega gospodarja prekličemo meščani sami. Ne? Meščani, ko so osvobojeni, pridejo do Martineka in rečejo, bodi naš graščak. In v nekem trenutku naš Martinek zapade v eno, kaj je zdaj, v neko tugo, melanholijo, ne? Kar reče, on reče, na začetku reče, če so asimetrični odnosi, če so odnosi diskurza, gospodstvo in hlapec, nima veze od intimne ravni ali pa do družbene. Kako bi to spremenil? Recimo, da najde neko kvazi rešitev, jo poskuša implementirati, jo implementira in potem je razočaran, ker ugotovi, da ljudje želijo imeti gospodarja. Ljudje želijo imeti rabove. Ljudje ne želijo živeti svobodno. In kar mu ostane je, da gre v tujini. S temi, s takimi ljudmi ne želi imeti nič. Ne? Ker verjame, da je svoboden in da si vsak svojo srečo, da je sam svoje sreče kovač. Ašto, to je značilno za razsvetljensko obdobje. To mi delamo iz dneva v dan. Mi želimo živeti srečno in mi verjamemo, da imamo pri tem glavno vlogo. Kdo pa ne želi živeti srečno? Kaj sem nekoga? Torej, no, in kaj je, na kaj je bil pozoren naš Janez Trdina, je to, da nam je hkrati, v zelo kratkem, zelo v enem odstavku, nam je povedal, kaj se bo zgodilo z nami v 20. stoletju. V 20. stoletju se bodo zgodile take zadeve, ki smo jih prej v 19. stoletju samo mislili. Zgodile se bodo najgrozovitejše zadeve. Ne na zadnje 20. stoletje in najbolj krvavo stoletje evo. In naš Trdina to ve, na nek način, ne? Predvidi in ugotovi, da vse, kar je naredil, vse, kar bo 20. stoletje naredilo, da bi živelo bolje, je samo globoka vožnja v prepad. Ne? Ker Martinek reče, ne? Najprej potamani gospodarje, torej ne prave ljudi, potem še vse označbe, da so nekoč sploh živeli, potem pa ugotovi, da to več ne pomaga. Da ni nič naredil. Da je škoda, da je sploh šel v to akcijo. Da sreča se s tem ne dela. Da ne bomo nič spremenili, če bomo poskušali spremeniti narode, njihove značaje in tako naprej. Da se nikoli revolucija nikoli ne uspe. Kaj je pa rešitev v svetu, ki se spreminja?
iz dneva v dan, v svetu, ki ga določamo mi kakšemu. Recimo, če smo malo naivni, pa zakaj ne, vse je pravljica. Pravljice so zmeslični konci. To je lepota pravljic, a veste? Te majhnih svinorij in nesreče je že dovolj na tem svetu, ali kot bi Ravnarka rekla, tega marčesa je že povsod dovolj. Želimo pa živeti malo bolje. In če je kakšna rešitev, ki nas čaka v 21. stoletju, je seveda, da ne delamo revolucije. Da ne želimo spreminjati druge ljudi. To nikoli ne rata. Kaj pa po? A obstaja kaj, kar bi lahko rekel, da je obstaja upanje za ta svet? Za nas, za človeka, za subjekta norveške dobe, nove veka. Recimo, če smo naivni, pa zakaj ne? Pravljice so iz tega registra. Martinek naredi nekaj, kar do takrat ni. Ko mu žena Uršula umre, na nek način nič ne vemo o njej. Nič ne vemo, kako jo je tretiral. Nič ne vemo, kakšen je bil njen odnos. Ampak lahko si pa predstavljamo. Ni mogo biti kaj blazno lep. Zakaj ne? Vedite eno zanimivost, ki nam jo pokaže Tardin. Mi zmer ponavadi gledamo stvari iz zornega kota velike slike. Kaj pa, če jo gledamo z male slike? Recimo, da si predstavljamo najprej intimno razmerje. Da si predstavljamo našega Martineka in Uršulo. Kakšnem razmerju sta? Pa recimo, da vzamemo klasično razmerje, torej 16. 17. stoletja, da je moški doma gospodar, je torej gospodstvo prisotno v tem razmerju. Če recimo pogledamo, kako je kmet do svojega feudalnega gospoda, vidimo zopet gospodstvo. Če vidimo feudalnega gospoda do svojega cesarja, zopet vidimo gospodstvo. Če vidimo cesarja do vere, je zopet gospodstvo. Če vidimo pol katerokoli drugo razmerje, Martinika do vere, feudalca do vere, feudalca do žene, cesarja do cesarice, so samo gospodstvene razmerje. Zakaj Martinek na koncu svojim tolažnikom, da se umiri nad to bizarnost od 20. stoletja? Zakaj gre na pokopališče in z vodo polije krsto oziroma Uršulo in jo oživi? Ali je možno, da zato, ker želi živeti srečno z nekom, ker sreče ne more živeti sam, ker jo moraš deliti? In če srečo deliš, ne pomeni, da se moraš obnašati gospodstveno. Ampak enakopravno. A ni čas novega veka, ki nastane, v katerem živimo še mi, logika, ki jo poskušamo zasledovati vsakdanjem življenju ali pa z ljudmi, ki prihajajo k nam, enakopravnost, da nima veze, ali imate med nogami kaj ali ne. Ali ni konec zgodbe? Trdim in srečen konec, mogoče razumeti, da družbo na nek način, skupnost, v kateri živimo, ni dobro revolucionirati. Temveč pokazati na tiste stvari, ki lahko pomagajo k večji enakopravnosti v skupnosti, v kateri živimo. Kaj, če je to poanta Tardinove zgodbe? Kaj, če je to poanta pravljice, ki je bila napisana skoraj 130 let nazaj?
kdo ne bi živel v takem svetu? Ne bo dolg svet. Ja? Kaj bi mogli vse premisliti, da? Da ne bi bilo dolg svet? Kaj pa, če je, pa bom dal drugo, veš, drug primer. Kaj, če imamo ravno primer problem v današnjem svetu z dolgčasom? A veste, zahodna družba je družba, ki je na nek način ustvarila hobije. Ta ideja se mi zdi dobra. To je v redu, da si vprašal. Veste, zakaj? Zadnji sem, nekaj časa se že ukvarjam študijem enega ruskega pisatelja, ki je bil v svojem času izjemno priznan. Bolj znan kot Dostojevski, Tolstoj, Gogol, Čehov in tako naprej. Celo vsi te avtori so se mu klanjali in govorili, da to je višek stila in pisanja in da bi vsi oni radi postali ali pa znali pisati na ta način. To je danes skoraj neznan avtor. Ivan Gončarov napisal izjemen roman, s katerim je tudi zaslovel. Napisal ga v poznih letih, mislim, da konč 40 let, ki je bil, ali pa začetek 50-ih. Naslov je Oblomu. Ga imamo prevedenega v slovenski jezik. Ideja, nimamo dost niti časa, ampak ideja je izjemna na tem romanu. Mi živimo v svetu, ki je skozi teži k napredku. Kadarkoli gledamo in statistično gledamo, kam smo prišli z danes na jutri, nam pomaga tako statistika, kot vse skrb. Če pogledate televizijo, boste videli, BDP je napredoval, recimo, se dviga. Če hočeš biti uspešen, bo sam sebe znat vodat ali pa sam sebe znat tržat, ker je do nas je to glavna poanta, da znaš sam sebe tržat, zato boš vlagat v sebe, zato da boš pol, ko bo prišel dobiček, da bo večji, kot pa obljub vložek. Torej vse danes deluje na način nekega vlaganja, da boš pol imel več. To je zanimivo. Je razsvetljenska ideja. Tudi razsvetljenska ideja je tudi to, da če bomo končno ljudem povedali, kako in jih bomo izobrazili, bojo sami ugotovili, kaj je narobe in kaj je prav. Seveda je z tega ni bilo nič, ker smo vedeli, da obstaja na delu tudi nekaj vrste fetišizem, ki reče, vse vem, da bi mogel to narediti, pa se obnašam, kot da tega ne vem. Če se vrnem na ta naš roman, problematizira to idejo napredka. To idejo, ki jo zasledujemo, veste, to je v bistvu dobra ljubezenska zgodba. Dobra ljubezenska zgodba, ki ima seveda vse, kar je še zraven potrebno, da nam odkrije svet, ki ne pristaja na logiko napredka, ampak na logiko dolgčasa. Ideja glavnega junaka je, in to je zanimivo, ker me spomne na takole, dajte, prvih 30 strani junak niti ne ostane iz pojsla. Ampak se ukvarja z idejo, a bi vstel, ne bi še, dej no, pa to moš ful napisati, pa ta pisma, pa ne, pa se to lahko dožim do jutra brez veze, ni mi treba, kačem. Daj še malo zaspi, vse v redu, jo, pa toliko je prahu, ne, koliko je prahu, pa je tudi treba kaj zritati, pa sedmo tvoj služarnik, nima veze, ni treba. A veste, na koga me to spomni? To je prvi avtor, prvi, na nek način avtor, ja, romanopisec, ki je zaznamoval dojemanje 20. stoletja. To, da kaj ti bereš roman,
čutiš cvetlice, čutiš von, znaš tipat. Prust, ne? Prust je bil to. Vse to vsi veste, ne? Pa s tisto nazdarenico pa to. Ampak Prust je bil avtor, kot je bil naš Oblomov. On od Poljske ni ustal. Cel življenje je v Poljske, on je na Poljske napisal celotna svoja dela. Ne, on se ni ukvarjal z napredkom. Ker če bi se ukvarjal z napredkom, meni ne bi se nič. Ker bi pač ne bi mogel biti v Poljski, da bi to pisal. No in ta naš Oblomov je podoben junak. In seveda se zaplete zadeva, ko se zaljubi. Ko se zaljubi v lepo gospodično, jaz sem že pozabil ime, ona seveda želi, da on napreduje. Ona želi, da pokaže svojo aktivnost. Vendar on je zmešan, zblojen, ne verjame, da je akcija tista, ki bo prinesla njo k njemu v naročje. In jo že ima v naročju. Jo že ima v naročju, pa se sam odtegne od nje, ker ugotovi, da je bil preveč aktivni. In seveda, zgubi žensko, dobijo njegov najboljši prijatelj. Vendar se umiri v življenju. Ugotovi, da kar se je pehal, ni bilo dobro, ker je zasledoval temu, kar bi danes rekli, a veste, kaj vam kažejo kakšne napredke, vam zmer kažejo kakšne premice, kako napredujemo. Njegova ideja je bila, da je treba iti nazaj, da je treba stare razumeti svoje prapraprednike, ki so živeli po logiki, jih dneva v dan, vedno isto, vedno v istem krogu. In zato mi je to vprašanje izjemno zanimivo, ker dolg časa mi danes ne prinašamo. Proti dolg času se borimo. Dobro, ne? Super. Se vam bo srata. A prosim? Nam da rata zmeri. Ja. Ja? Ja. Veste, kako je? Ljudje je toliko, vsi sam zase, malo pehni v službi, v bistvu smo dolgočasni en drugo. Dolgo se spasi tam ene družbi z eno. Če ne kakšne ženske, kakšne pjače. Dolče smo videli. Gledamo televizijo, pomislila, kaj smo videli. Dolče smo videli. Čakamo, da se spet nekaj zgodilo. To smo že videli, vse že imamo. To, mi čakamo dogodek, ne? Odlično. Vse v bistvu jaz sem končal, tako da. Zmer me je malo skrbil, ko me je Petra povabila na grad, ker vsake sanje, vsadega, ki se ukvarja s pravnicami, je, da pride na ta mitski prostor. In potem imaš zmer ta problem, faka bom dost dober, ne? A bo šlo, ali ne bo, ne? Kaj bo? No, in ker smo v tem posebnem prostoru, ki je poseben, meni je super, veste, ker mi hodimo, mi se tle nahajamo, ker je to že iz časa remon, ne? To je skoraj 2000 let staro. Tle smo na istem kraju. In hkrati seveda, na tem istem kraju je bil zaprt tudi naš Ivan Cankar. Zgodovina je izjemna. In, veste, ki je bil zaprt tukaj, je seveda Izidor Cankar pisal, čekaj na kakšno pomoč, karkoli. Pa reče, daj stari, če se ti da pridat malo tobaka, bi rabo, pa kakšno kavo, pa tako naprej, pa kaj zaprt, pa bi ga vredil. No, in ko je Izidor Cankar, izjemno zanimiv avtor, ko je Izidor Cankar naredil intervju z Ivanom, kaj je spraševal o marsiči. In omenil, vprašal ga je tudi, to je bilo tam okoli 1905 pisano,
Torej, ravno kar je trdina v miru, zgodovina in datumi imajo svojo vlogo. Kaj je vprašal? Ga je vprašal najprej, kaj bereš? Je tako klasično vprašanje slovenskega, takrat že največjega avtorja. A to veste, kaj je Cankar dobil en izjemno visok honorar za svoje delo. Je bil tudi vesel, da je naročil tri kočije. V prvi kočiji se je pelal njegov klobuk, v drugi njegova palica, v tretji pa on, ko so šli na Rožnik. No, in Izidor Cankar reče, vpraša, kaj bereš? In Ivan odgovori, vso slovenščino. Ali dobro, to še dobro se reče, vso slovenščino. Najmo Levstika, ki bi moral biti dušna paša vsakega poštenega Slovenca. Prešerna ne morem brati, ker ga znam na pamet. To lahko dobro se reče. Iz drugih literatur najlažji stare prijatelje, tiste mirne, velike ljudi, ki stoje kot gora vsem časom na znamenje. Zadnje mesece najbolj Molieri. In pol Izidor vpraša, kakšne načrte imaš? Tlej, Ivane, tlej je sve. Rad bi pisal dramo iz kmetskih uporov. O tej drami sem rekel v Krizantemi, da jo pišem že 7 let in še zdaj ni nič. Jezilo me je, da so oni, ki so pisali o kmetskih puntih, vzeli kmete za socialiste in revolucionarje, graščake pa za same zveri. To vse skupaj ni nič res. Graščaki so ravno tako branili svojo staro pravico, kot kmetje svojo novo. Ne, dobro. Ne, in tle, če, ne, Cankar, škoda, da Cankar še ni živ. Ne, ker če bi Cankar bil živ, bi mu zdaj lahko odgovoril. Dragi Ivan, pa to je naredil že Jana Stradina. Zdaj pa, hvala lepa za danes. To smo vse mi odzirali. Vse smo imeli, vse. Vse boli zvolo. Vse bo še boli tega. Ja, bomo videli, mogoče nam obarakam, da tudi pridemo v Ljubljano. V veliko mesto, v belo mesto. Zeleno mesto. Mislim, da ima Ljubljana zastavo v belo zeleno. Ja. Thank you.